Spoštovani gledalci in gledalke, lepo pozdravljeni. Včeraj smo obhajali 28. navadno nedeljo, ob kateri nam je cerkev kot dobra in skrbna mati v branje predložila odlomek iz Lukovega evangelija, ki govori o Jezusovi ozdravitvi gobavcev. Prisluhnimo mu. Ko je Jezus potoval v Jeruzalem, je hodil med Samarijo in Galilejo. Ko je prispel v neko vas, mu je prišlo naproti 10 gobavih mož. Oddaleč so se ustavili in na ves glas govorili: Jezus, učenik, usmili se nas. Ko jih je zagledal, jim je rekel: pojdite in pokažite se duhovnikom. In med potjo so bili ozdravljeni. Ko je eden izmed njih videl, da je bil ozdravljen, se je vrnil in z močnim glasom slavil Boga. Padel je na obraz pred njegove noge in se mu zahvaljeval. In ta je bil Samarjan. Jezus pa je odgovoril: mar ni bilo 10 očiščenih, kje pa je onih 9? Ali ni bilo nobenega drugega, da bi se vrnil in počastil Boga, razen tega tujca? In rekel mu je: vstani in pojdi, tvoja vera te je rešila. V odlomku torej spremljamo Jezusa, ki se je napotil v Jeruzalem, kjer ve, da ga čaka trpljenje in smrt, pa tudi vstajenje in poveličanje. Na tej poti, kot smo slišali, Jezus sreča 10 gobavcev in ti začnejo oddaleč klicati: Jezus, učenik, usmili se nas. Zaradi gobavosti so bili namreč nečisti in se niso smeli približevati zdravim ljudem. To seveda lahko razumemo, saj je obstajala nevarnost prenosa okužbe. A hkrati je bila to za gobave še dodatna čustvena bolečina, ob siceršnjem fizičnem trpljenju. Ko Jezus zagleda gobavce, jih kratko odslovi z navodilom, naj se gredo pokazati duhovnikom. Ti so namreč človeka, ko je zbolel, razglasili za nečistega. Ob morebitni ozdravitvi pa so razglasili tudi ozdravitev. Tako gobavci ubogajo Jezusa ter se odpravijo. Na tem mestu bi lahko občudovali njihovo zaupanje. Jezus namreč nad njimi ni molil, ni delal kreten, nim dal navodil za molitev ali dobra dela, ki bi jih ozdravila, niti jim ni neposredno obljubil, da bodo ozdraveli. Naročil jim je samo, naj gredo in se pokažejo duhovnikom. Težko si predstavljamo, kaj se jim je ob tem pletlo po glavi. Še večja uganka pa ostane, čemu je večina pripisala svojo ozdravitev. Kot izvemo, je na poti vseh 10 ozdravilo, ale eden je vedel, da je Jezus tisti, ki jih je ozdravil. In ta se je vrnil k Jezusu, se mu zahvaljeval, se mu poklonil z obrazom do tal ter slavil Boga. Preostalih 9 gobavcev bi ob tem lahko preprosto označili za nehvaležne in trdosrčne, a to bi bilo preveč površno. Njihov problem je namreč globlji. Ozdravljeni, ki se je vrnil k Jezusu, je bil Samarjan. Za Jude, kar je bil tudi Jezus in med katerimi je Jezus prvenstveno deloval, je bil torej tujec in krivoverec. Ostali gobavci pa so bili očitno Judje. Za razliko od Samarjana so bili poučeni v postavi, torej naukih in pravilih današnje stare zaveze. Poznali so predpise glede obredov in molitev v templju. Vse to samo po sebi ni slabo, a očitno so tako kot mnogi drugi njihovi sodobniki, ki niso sprejeli Jezusa, pozabili, da so pravila in obredi samo pripomočki, ki naj bi človeka usmerjali k Bogu. Bolj kot v Boga so začeli verjeti v zakone, v zapovedi, prepovedi, predpise, obrede, v tempelj. Tako so nazadnje svojo ozdravitev verjetno pripisali obisku templja ali izpolnitvi kakšnega predpisa. Edino Samarjan pa je bil sposoben prepoznati, da jih je ozdravil Jezus. Paradoksalno je prav versko najšibkejši prepoznal Boga in njegovo delovanje. Tudi mi smo v nevarnosti, da svojo versko prakso, torej molitev, obisk svete maše, izpolnjevanje božjih in cerkvenih zapovedi, postavimo pred vero v Jezusa. Vse to je potrebno in še kako dobro, a to so zgolj pripomočki, ki nam pomagajo graditi in vzdrževati živ odnos z Jezusom. Jezus Kristus ni ideja,
ni filozofija, ni magija, ni energija, niti ni morala ali sistem resnic. Jezus Kristus je živa oseba, ki nas kliče v odnos s seboj. Da je Jezus središče in temelj naše vere, spregovori tudi apostol Pavel v pismu Timoteju, ki smo ga prav tako poslušali pri včerajšnjem bogoslužju. Pravi, spominjaj se Jezusa Kristusa, ki je vstal od mrtvih. Lahko bi prevedli tudi, vedno znova si prikličil spomin, imej pred očmi. Sporočilo je jasno. Jezus Kristus, ki je vstal od mrtvih, je središče naše vere in mora postati tudi središče našega življenja. On daje življenje v polnosti. On daje upanje in veselje. On je odrešenik. On nas ozdravlja naših telesnih in duhovnih bolezni, kar so izkusili tudi deseteri gobavci, čeprav je to spoznal le eden od njih. Kaj torej lahko storimo? Za zgled vzemimo ozdravljenega Samarjana. Pomembno je, da najprej prepoznamo in priznamo svojo lastno nemoč, bolečino, ranjenost, nezadostnost. Pogosto vse to prikrivamo in tajimo, a bodimo najprej iskreni do sebe. Vse to izročimo Jezusu. Nanj se lahko obračamo z vzklikom gobavcev. Jezus, učenik, usmili se nas, usmili se me. Ohranjajmo živ odnos z njim tudi prek drugih osebnih in skupnih molitev ter obiska svete maše. Po zgledu ozdravljenega Samarjana pa se za vse dobro, ki ga prejemamo, zahvaljujmo Jezusu in ga slavimo. Naj naše besede in naše dejanja izžarevajo ljubezen, ki jo prejemamo od Njega. Vse dobro in obilo blagoslova v tem tednu vam želim.